Najprej treba povedati, seveda, da smo zadovoljni, da so rezultati dobri. PIRLS 2006 kaže, da se je bralna pismenost 9 do 10 let starih učencev pomembno zvišala. PISA, ki je poleg naravoslovne pismenosti merila tudi bralno in matematično pismenost 15-letnikov, pa prav tako kaže, da so podatki spodbudni. No, zdaj, mogoče je smiselno nekoliko interpretirati, pogledati, kako si lahko te podatke razlagamo, kaj lahko ti podatki pomenijo pri razmisleku o nadaljnih ukrepih na področju vzgoje in izobraževanja. Jaz bi želel predvsem poudariti najprej dvoje. Prvič, PISA in PIRLS sta raziskavi, ki sta merili kompetentnost mladih, ki so osnovno šolo obiskovali, preden je ministrstvo predlagalo in preden so bile sprejete zadnje spremembe šolske zakonodaje. Nekateri od teh učencev so obiskovali program 8-letne osnovne šole, nekateri od teh učencev so obiskovali program 9-letke, v katerega so praviloma vstopili v 5. razredu. Zdaj, vsi ti učenci, to je tudi pomemben podatek, so imeli v zadnjem 3-letju pouk bodisi po že prenovljenih programih 9-letne osnovne šole, bodisi pa po prilagojenih učnih načrtih, torej po učnih načrtih, ki so sicer bili narejeni za 8-letno osnovno šolo, ampak so bili v tistem času že prilagojeni torej učnim načrtom, ki so se delali za 9-letko. Zato pravzaprav je toliko bolj nenavadno, mogoče ob tem je to smiselno omeniti, da se v zadnjem času menda pripravljajo neke spremembe osnovnošolskih učnih načrtov, o čemer ničesar ne ve, niti strokovni svet, čeprav je pristojen za njihovo sprejemanje. In ob tem se seveda zastavlja vprašanje, katere so strokovne in empirične podlage, ki pri takšnem spreminjanju učnih načrtov igrajo pomembno vlogo. Drugič je smiselno poudariti naslednje. PISA in PIRLS, obe raziskavi merita v prvi vrsti učinkovitost šolskih sistemov, kar pomeni, da je njihov cilj predvsem ovrednotiti, kako so v različnih sistemih, če vzamemo recimo PISA, kako so v različnih sistemih 15-letniki, PISA je merila 15-letne učence, usposobljeni za soočanje recimo temu s pričakovanji in izzivi v nekih vsakdanjih življenjskih situacijah. Raziskava PISA jasno pokaže, da imamo v Sloveniji 13,9% mladih, ki v času obveznega izobraževanja niso dosegli temeljne ravni pismenosti na področju naravoslovja. Kaže, da imamo 16,5% mladih, ki niso dosegli temeljne ravni bralne pismenosti. Kažejo, da imamo 17,7% mladih, ki niso dosegli temeljne ravni na področju matematične pismenosti. Zdaj, vse kaže, da so to zlasti, torej učenci z nižjimi dosežki, da so to zlasti učenci, ki seveda prihajajo iz socialno in kulturno manj spodbudnega okolja. In seveda bi bilo smiselno, da se pozornost nameni tudi tem podatkom, ne pa seveda zgolj povprečnemu dosežku, ki je bil izražen v rezultatih. Zdaj, mi si seveda prizadevamo za šolski sistem, ki bo vsem učencem zagotavljal enake možnosti pri doseganju kakovostne izobrazbe in s tem v zvezi se odpirajo določeni problemi, o katerih bomo v zares odprli široko strokovno in javno razpravo, iskali strokovne rešitve. Seveda je najprej pomembna kakovostna predšolska vzgoja. Mi vemo, da imamo na ravni zgodnjega vstopa v šolo manjši delež otrok, kot bi želeli, čeprav je v stroki pravzaprav obstaja soglasje, da je zgodnejši vstop v institucionalno predšolsko vzgojo tudi pomemben dejavnik uspeha kasneje v šoli in sicer. Eden od dejavnikov kakovosti šolskega sistema je seveda tudi število ur pouka, ki jih imajo učenci v šoli. V Sloveniji imamo, to je bilo tudi že večkrat izpostavljeno, v Sloveniji imamo veliko manj ur pouka
od povprečja Evropske unije, imamo veliko manj ur pouka od povprečja razvitih držav, torej tistih, ki so včlanjene v OECD. In vprašati se je treba, kakšen vpliv ima seveda to dejstvo na kakovost pouka, še zlasti ob podatkih, ki so zanimivi. Ne? V našem šolskem sistemu je delež materinščine, če pogledamo delež materinščine v skupnih urah pouka, je nižji od povprečja EU in OECD, kar seveda se upada z nižjimi rezultati potem tudi pri bralni pismenosti, recimo pri PISA. Po drugi strani pa lahko opazimo, da imamo višji delež pouka naravoslovnih predmetov, torej naravoslovja, in seveda spet se pokaže, da to se upade z višjim rezultatom, z boljšimi dosežki, ki smo jih izkazali pri naravoslovni pismenosti v raziskavi PISA. To torej očitno kaže, da je število ur pouka namenjenega posameznim predmetnim področjem tesno povezano z dosežki, ki jih potem učenci izkazujejo v teh raziskavah. Zmanjšuje se recimo delež obveznega izbirnega kurikuluma, torej izbirnih predmetov. Mi smo bili do uveljavitve sedanje rešitve med pravzaprav nadpovprečjem držav EU in OECD. Imeli smo 10% izbirnih predmetov v kurikulumu, zdaj jih bomo po novem imeli 6,6%, s čimer smo se spustili pod povprečje držav EU in OECD. Po eni strani ne bi si torej prizadevali, to tudi minister poudarja, da se upeljujejo evropsko primerljive rešitve in na evropsko primerljiv način, če hočete, ne? Po drugi strani pa seveda uvajamo pouk drugega tujega jezika kot obveznega predmeta, ki bo predpisan isti predmet za vse učence, kot kaže, ne? Namesto, da bi recimo razmišljali na tem področju v smeri, da bi morda tudi predmet, torej drug tuj jezik kot predmet uveljavljen kot izbirni predmet. To pomeni, da bi imeli recimo učenci na voljo vsaj 2 izbirna predmeta, med katerimi bi lahko izbrali enega. Tako bi ohranili delež izbirnosti v kurikulumu, kar je eden od sodobnih trendov na področju izobraževanja, hkrati bi pa seveda upeljali to, kar je pomembno zdaj kot priporočilo Evropske unije, da se uvede še en tuj jezik. Poseben problem je učna diferenciacija. Tu se postavlja vprašanje, kako pristopiti k temu problemu diferenciranja učencev. Vi veste, da seveda zdaj šole se sami odločajo, ali bodo imeli nivojski pouk v zadnjih 2 razredih osnovne šole ali ne. Seveda, meni je kot didaktiku razumljivo, da nivojski pouk ni vedno optimalna rešitev. Ni optimalna rešitev. Ampak po drugi strani je treba vedeti, da je znotraj stroke zelo jasno bilo povedano, tudi večkrat, ne, da bi kakršnakoli druga oblika diferenciacije, recimo notranja diferenciacija ali pa fleksibilna diferenciacija, bila ob tako velikih razlikah med posameznimi učenci smiselna in učinkovita zgolj, kolikor bi namenili to vrstnim oblikam diferenciacije veliko več finančnih v prvi vrsti, kadrovskih pa infrastrukturnih sredstev tudi. Ne? In ministrstvo pravzaprav je po eni strani šolam dalo avtonomijo, da tako rečem, pri odločanju, ali bodo nivojski pouk imele ali ne. Po drugi strani pa seveda ni zagotovilo, vsaj zdaj nič ne kaže, da bi se delalo v tej smeri, ni zagotovilo sredstev, da bi lahko šole dejansko se lahko strokovno odločile recimo za notranjo diferenciacijo. To pomeni, da bi morale biti skupine učencev seveda primerno manjše, da bi moralo biti poskrbljeno za dodatne prostore in tako naprej. Skratka, diferenciacija je na neki ravni vprašanje, ki se ga bomo lotili, bomo pa seveda v neki strokovni razpravi poskušali priti do argumentiranih rešitev, ki bi jih bilo smiselno uvesti v sistem, smo pa definitivno proti pristopu, kot se uveljavlja zdaj. Torej, pristop, ko preprosto upeljete neko rešitev, ne da bi bilo jasno, kdo za njo stoji strokovno, ne da bi bilo jasno, kakšni so strokovni argumenti in ne da bi se dosegel o tem v prvi vrsti strokovni konsens,
in pa seveda tudi konsens širše javnosti.